Lep pozdrav vsem skupaj. Smo v izjemno občutljivi fazi, ko poteka pravzaprav bitka s časom in z predvidevanji. Jasno je, da širjenja virusa ni mogoče zaustaviti od danes na jutri, da se bo širil, tako da gre tukaj za vprašanje, ali smo ga sposobni omejiti in upočasniti do te mere, da nevarnost ne bo presegla kapacitet slovenskega zdravstvenega sistema. Zdaj, ko bo ta kriza za nami, se bomo verjetno v Evropi, pa tudi širše na svetu, delili na tiste države, ki so bile sposobne omejiti širjenje virusa tako, da ni presegal kapacitet njihovih zdravstvenih sistemov, in na tiste, ki tega niso bile sposobne in bodo plačale večjo ceno. O ukrepih, ki so bili usklajeni na Svetu za nacionalno varnost, ste bili že obveščeni. Ne rečem, da je bila situacija osvetljena precej na široko in na globoko in da je bolj jasno tudi, kaj lahko storimo v prihodnjih dneh. Tukaj bi se na tem mestu tudi jaz zahvalil vsem zdravnikom, medicinskim sestram, zdravstvenemu osebju, ki dela na urgencah, v laboratorijih, vsem tistim, ki se kot družinski zdravniki spopadajo z to nevarnostjo, kjer so dejansko kapacitete že itak v slovenskem zdravstvenem sistemu preobremenjene. Zdaj gre še za velik dodaten izziv in lahko smo vsi skupaj hvaležni tistim, ki se dodatno žrtvujejo za to, da upamo, bo ta bitka z virusom čim bolj uspešna. Zdaj, kot veste, je Slovenija v neki občutljivi politični fazi. Imamo vlado, ki odhaja in opravlja tekoče posle, in zagotovo je vse to tekoči posel, najmanj. In imamo vlado, ki šele nastaja. Zdaj od petka naprej je vzpostavljena delovna komunikacija in mislim, da zdaj združujemo moči in sodelujemo za to, da nobena priložnost za to, da spopad z koronavirusom v Sloveniji, da bi uspešen, ne bo zamujena. Toliko, hvala lepa.